so prebivalci mesta elementov. Zračni ponavadi plavajo v oblakih. Moja jakna! Zemljski niso pričisti. Nič čudnega se ne dogaja tukaj. Samo obrezujeva se. Vodni se vsakič nekam zataknejo. Na pomoč! In ob njeni? Naročilo! Za nami se kar kadi. Ta trgovina so sanje družine. Nekoč bo vse tvoje. In za vse velja preprosto pravilo. Elementi se ne mešajo. Kasa? V cevi sem se malo jačal. Hej! To je bolje. Disney in Pixar. Še nisi šla iz ognjene četrti? Oprosti, dragec, elementi se ne mešajo. Hej! In oči bi te živega zavrel. Zakaj ti drugi določajo, kako boš živela? Pridi! Zakaj sploh imamo ograje? Kdo ve? Glej tole! To poletje. Žarna, vidim, da se spreminjaš. Vodni fant? Tu živiš? Skupaj z mami. Najna otroka plavata, to tokoli. Marko! Polo! Kaj? Hodim po očetovih stopinjah. Nikdar pa se nisem vprašala, kaj si sama želim. Čas je za življenje. Izven svojega elementa. Poskusi tole. Oči, to je prevroče. Rad je vroče. Vidiš? Všeč mu je. Elementi. Kmalu v kinu.